Zapeljite desno, nato zapeljite levo na izvoz. Garmin Nuvi 2460 je navigacija, ki zadovolji tudi zahtevnejšega uporabnika. Poleg klasičnih funkcij, ki jih najdemo v cenejših modelih, ima tudi Bluetooth za prostoročno telefoniranje, TMC sprejemnik za prometne informacije ter prikaz pravilnega razvrščanja med križišči in avtocestnimi izvozi. Izberite izvoz desno. Prednaložena kartografija Europe City Navigator sedaj že dovolj dobro pokriva tudi Slovenijo, tako da dodatno nameščanje Adria Route ni več potrebno. Čez 700 metrov zavijte desno, nato zavijte desno. Sicer pa Nuvi 2460 deluje hitro in brez zatikanja. Signal pa dobro lovi tudi v mestnih središčih in soteskah. Malce nas je v slabo voljo spravljala le kategorizacija nekaterih cest, kar pa ni težava naprave, temveč nepopolnih podatkov pripravljavca kartografije. Zavijte desno. Pod črto lahko rečemo, da je Garmin Nuvi 2460 dober sopotnik, če potrebujete več kot le osnovne funkcije GPS navigacije. Prihajate na cilj na levi